moram reči, da smo imeli tudi sestanek v Ljubljani, ne, in moram kar pohvaliti tega gospoda, ki je za investicije, ne, da je bil kar zainteresiran in so se stvari začele res premikati, ne, ker dobro, trgovske verige imajo le denar, tako da glede tega ne bi bilo problema. Ne. Moram pa reči, da smo naleteli na dobrega sogovornika, ne, ker smo potem še se dogovorili, da se bodo zgradili to manjše otroško igrišče, da bodo imelo in seveda še neko tako sprehajalno pot, ko v Bistrci, tako da bo tudi ta del Ribnice kultivirane, tako da seveda pa je potem tudi en dogovor, da bi ta parkirišča od Hoferja potem lahko uporabili enkrat, dvakrat na leto za te, ki imamo večje prireditve, ne, se pravi sem en ta pustni karneval ali karkoli že, ne, da bo se lahko uporabljalo tudi ta parkirišča.